Ok, torej, Martina, hvala, da si se mi pridružila v tej demonstraciji. Demonstrirala bova vajo za notranje pozitivno stanje plus. Torej, kaj to sploh pomeni? Mogoče najlažje, če začnem najprej. Kaj misliš, kaj je najpomembnejša stvar, ko se začnemo z nekom pogovarjati? Oziroma ena od pomembnejših stvari, še preden gremo v pogovor z nekom. Kaj bi to bilo? Ja, mogoče to, da razmislimo, na kak način bomo vsebino povedali. Ja, absolutno je to del tega. Ampak gre že korak naprej. Mogoče bi omenil v tem smislu še to, da pomembno je, kaj želimo reči, seveda, pomembno je pa tudi to, kako se mi počutimo, ko gremo v pogovor z nekom. Recimo, primer, si že blag daj v pogovoru z nekom, ko si se zelo jezno počutila ali pa zelo živčno. Kako je to izgledalo? Naj bil sogovornik še tako dobro nameren, če si ti bila v stanju živčnosti, jeze, neke tesnobe, ta pogovor ni mogel zares optimalno steči. Bi bilo to fair reči? Ja, ja, in potem si sam sebe nekako sabotiraš oziroma že veš, da izid ne bo točno tak dober, kot bi lahko bil. Ne? Točno. Po drugi strani pa pomisli, kako dober je lahko stekel pogovor, ko si bila v nekem entuzijastičnem, veselem stanju, ko si bila dobre volje in si začela pogovor z nekom. Kako drugače je bilo to? Absolutno, ja. Se mi zdi, da kar prineseš sam prineseš to dobro voljo in potem se druga oseba enako nekako poveže s tabo na iste frekvence in na isto energetsko valovno družino. Točno. Ja, zdaj, naše možgane bi si lahko na nek način predstavljali kot en tak prostor z številnimi prostori. Na tisoče nekih prostorov v možganih, torej za potrebe naše vaje. In vsak tak prostor nosi določen občutek. En prostor je prostor za jezo, en prostor je prostor za žalost, potem v drugem prostoru je veselje, entuzijazem, navdušenje, frustracija, se pravi tisoče različnih nians občutkov v tisočih različnih prostorih v možganih. In stanje, se pravi, ki ga oddajamo navzven, je odvisno od tega, v katerem od teh prostorov se trenutno nahajamo, ker svet pravzaprav gledamo skozi filter tega, kjer se trenutno nahajamo, skozi stanje uma, v katerem smo trenutno. Se zdi to malo logično. Ja, smiselno. Ena pisateljica, Anais Nin, je celo rekla, sveta ne vidimo takšnega, kot je, vidimo ga takšnega, kot smo mi sami. Ja, eto. In kaj misliš, kakšno stanje uma bi bilo super, kadar se želimo z nekom dober pogovoriti, ko želimo imeti eno res dobro komunikacijo, globok pogovor, smiseln pogovor z nekom? Če prav razumem, to pomeni, da potem moraš poiskati to sobico, ta prostor, katerega se greš najprej sam malo umiriti. Točno, eto. Kadar želimo z nekom res imeti dober pogovor, oziroma mu na nek način mi biti tisti, ki njemu pomagamo, da doseže nekaj v tem pogovoru, je zelo, zelo pomembno, da najdemo tak prostor, v katerem izžarevamo spoštovanje, cenjenje sogovornika, varnost, ki jo bomo ustvarili, se pravi, veš, tisti občutek, poskrbel bom zate v tem pogovoru. To bo prijeten pogovor, varen pogovor, od katerega boš odnesel pozitivne stvari in te cenim in te spoštujem. Temu rečemo, recimo bi lahko rekli notranje pozitivno stanje, ker se mi dobro počutimo, hkrati pa izžarevamo to cenjenje in spoštovanje. Si še z mano? Ja. Kako bi ti bilo koristno, če bi poznala tehniko, s pomočjo katere bi lahko v kratkem času dosegli takšno stanje, če tudi se mogoče na začetku še ne počutimo čisto v njem? In bi lahko veš imeli tak dober pogovor, tako zelo učinkovito povezavo s komerkoli, kdajkoli. Ja, to pomeni, da potem že lahko vsaj malo predvidim bolj pozitivni izid pogovora. Ne glede na to, s kakšno novico bom prišla do sogovornika. Ja. Res je. Bi ti bilo to koristno? Kar en recept, ne? Ja, seveda bi bilo. Tako. Ok, se pravi, v tej vaji bom demonstriral prav to tehniko, kako vzpostaviti to notranje pozitivno stanje. Si pripravljena? Ok. Dobro.
Rad bi, da si na začetku predstavljaš, zamisliš osebo ali pa žival, ki jo zelo ceniš, spoštuješ, dokter čutiš ta prijetna občutja, veš, to pozitivno energijo. Zdaj samo opozorilo, naj bo to platonsko razmerje, ravno zaradi tega, ker ne želimo mešati različnih energij v to komunikacijo, tako da bo res lahko povsod uporabna. Okay. Se pravi, cenjenje, spoštovanje, ko kar zažariš, ko si ob te osebi, ob te živali, tak ja, in veš, da razmišljaš o pravi osebi, živali, ker tak se kar želiš malo nasmejati, je tak. In že čutiš te občutke in mogoče lahko celo zapreš oči in si samo predstavljaš sliko te osebe, živali. Vidiš obraz nasmejan. In začutiš to prijetno energijo cenjenja, spoštovanja, hvaležnosti, da poznaš to osebo. Tako je. In mogoče lahko celo ugotoviš, kje v telesu je ta občutek najmočnejši. Pa zdaj je kar, pa ne vem, zgornji del roke, trup, prsni koš. Tako je. In zgornji del roke in trup in prsni koš. In morda bi celo lahko ugotovila barvo občutka. Pa rumeno, oranžno, zlato, nekaj takšnega. In rumeno in oranžno in zlato. In samo prepusti se temu občutku. In zanima me, če bi lahko ta občutek še ojačala, ko ga prepoznaš, naredila še močnejšega. In medtem, ko postaja močnejši, te samo vabim, da slika te osebe, živali zbledi, ta občutek pa ostane. Slika bledi samo tako hitro, počasi, kot občutek v telesu ostaja in se še krepi. Tak, ja. In samo začut, kako med tem, ko se občutek krepi, kako iz notranjosti telesa začenja se širiti navzven v okolico. Morda kot roka, ki skuša sežiti po sočloveku in z njim vzpostaviti res dobro komunikacijo, ali pa kot kak drug simbol, barva, energija, tok. Tak, ja. Uživaj v tem in spoznaj to. In med tem, ko se ta energija, ta simbol širi, lahko narediš miselni eksperiment in si pred seboj predstavljaš osebo, s katero se moraš pogovoriti, ali pa v odnosu, do katere bi ti prav prišlo več tega občutka, ki ga ravno zdaj čutiš v sebi. In samo preizkus, spoznaj, kako drugače se začne komunikacija, ko pristopiš s tem občutkom cenjenja in spoštovanja. In zdaj samo dovoli, da slika zbledi, ti pa ostani s tem občutkom in si vzemi, kolikor časa želiš in potrebuješ, da ga zares spoznaš. Postane del tebe, tako da ga lahko vselej, ko ga potrebuješ, najdeš in uporabiš. In ko si pripravljena, odpri oči in prid nazaj s tem občutkom v sebi. Kako si? Wow. Ja, sem bila malo v drugem svetu. Moram reči, da je bilo kar intenzivno, ker sem tak dobesedno čutila, kot da bi objela to osebo, no? Ja, ja. Ja, ja.
to osebo, dokaj bom rekla, ki si rekel, naj si jo predstavljamo, ne vem, v konfliktu ali pa v nerazčiščenem odnosu. Ja. Tak, mogoče veš vprašanje, kaj veš zdaj, česar prej nisi? Pa, ko si me tako vodil skozi proces, da občutek ostaja, to si tako poglabljal, se mi je zdelo, da tudi ko so slike zgledele, da si je moje telo res, kot da si je vtisnilo svoj, aha, po ta občutek pojdi, ko boš potrebovala. Ne? Ja. Kot da res se jaz lahko v eno sobico, v en prostor zatečem in tam me občutek potegnem. No. Ja, ja, in točno to je namen te tehnike. To je bil point tvoje. Točno. Tudi poslušalce seveda vabim, da grejo skozi ta proces, lahko poslušanjo te demonstracije, najdejo ta občutek, si ga zapomnijo in seveda, ko ga potrebujejo, poiščejo. In res je efektivno, ko so oči zaprte. Ja. Še kaj takega mogoče vprašanje, komentar za konec? Ja, tako da dejansko, če jaz prav razumem, se mi lahko v to stanje, pozitivno stanje, premaknemo vselej, kadar vemo že vnaprej, da bomo morali sprožiti eno debato, ki mogoče ne bo tako prijetna oziroma odpreti neko temo. Uh-huh. Ja. In to je dejansko par minutna vajica, ki jo lahko naredimo v miru sami seboj in potem pridemo fizično v prostor. Absolutno. Uh-huh. Če želimo pri nekom tudi v konfliktnih situacijah nekaj dosežiti ali pa tudi pri njemu vzbuditi neke nove občutke ali pa mu omogočiti, da vidi mogoče kakšno novo perspektivo, na katero ni pozoren, vedno je dober, da pristopimo k človeku z občutkom cenjenja, spoštovanja. Mm-hmm. Ne, na zadnje smo vsi ljudje, vsak za svojo zgodbo. Je tak. Ja, jaz moram reči, da meni je tudi pomagalo to, da mi je kar malo zbistrilo misli ali pa mogoče malo glavo odprlo, ker si predstavljam, ko smo pod vtisom čustev, ko smo jezni, ko smo zelo zamerovani v svoj prav, da pač pridemo, vskočimo z neko svojo jezno energijo in želimo, mogoče tudi malo iz stanja ega ravnamo in želimo tam dokazati svoj prav. Na ta način pa zdaj si mi kar malo obrambe znižal, pa malo to stopnjo intenzivnosti, tako da... Ja. Stopimo korak nazaj, pa gremo v pravi prostor, da oddajamo pravo sporočilo, pravo energijo sogovorniku, da se lahko tudi on odpre, da deli z nami pomembne stvari in da skupaj naredimo, sprejmemo odločitve, ki so zmaga za obe stvari, strani pravzaprav. Ja, odlično. Ok, super.